imaš ta Maribor pod kožo, niti vseeno, sploh pa odbojka, ki je bila moj šport in je tudi še danes, z ekipo, ki je danes takšna, da smo lahko na njo ponosni. V veliki meri jo sestavljajo igralci iz domačih logov, seveda je tudi nekaj zunanjih, ampak še vseeno je baza tista, ki je meni se vsaj zdi zelo pomembna, ne? Da se v Mariboru vzgajajo mladi igralci, da se odbojka igra, da se sploh mladi za športom ukvarjajo. In pač tragično je, da je na koncu koncev se vse konča pri denarju, ne? Ampak taki so časi in tega ne moremo spremeniti, lahko pa v nekem okviru ali pa po svojih zmožnostih pomagamo pri stvarih, ki se nam zdijo vredne. Ne? In odbojka je sigurno ena izmed takih stvari, ker se nam to zdi vredno in sem prepričan, da bo ta denar ali pa bo ta sponzorska sredstva dobro naložena in da bodo fanti, ekipa, vodstvo kluba z trudom, z garanjem vse to povrnili. Lahko se pa nadejamo tudi kakega presenečenja, ker sami veste, da včasih so klubi, ki so manj finančno podprti, lahko celo bolj motivirani.